Dobrodošli in lepo pozdravljeni v novi epizodi Sladke akademije. Moje ime je Sašo in danes bomo pripravili eno izmed bolj prepoznavnih slovenskih sladic. Naredili bomo čisto prave kremšnite oziroma kremne rezine. Zdaj niso ravno blejske, zato ker njihovega recepta nimam, je pa recept ta, ki ga uporabljam tudi sam in vam garantiram, da čisto vedno fantastično uspejo. Te prava kremšnita more dober zamigati, ko jo zatresemo. In da dober zamiga, je pomembno, da pravilno pripravimo slaščičarsko kremo. Te kremi bomo umešali še stepene beljake, stepli bomo smetano, spekli dve plasti listnatega testa in vse skupaj sestavili. Simple kot kremšnita. Peke kremšnit se lotimo tako, da najprej pripravimo listnato testo. Mi bomo uporabili kar dva zavojčka kupljenega listnatega testa. Fino je, da ga vzamemo iz hladilnika tik preden se bomo lotili dela, ker ko je testo hladno, se lažje valja in nasplošno lažje oblikuje. Sedaj bomo tole testo med dvema peki papirema razvaljali na dimenzijo, ki je malce večja od našega pekača. Naš pekač je pa velik 38 x 25 cm. Večje mora biti pa zato, ker se bo testo med peko malce skrčilo. Vlečeno testo razvaljamo med dvema peki papirjema. Prestavimo na pekač in dobro prepikamo z vilicami. Takole, testo je zdaj pripravljeno, da gre v pečico. Pečemo ga pri 215 stopinjah najprej 5 minut, potem temperaturo znižamo na 180 in ga pečemo še 15 minut. In na koncu temperaturo spustimo še na 160 stopinj Celzija in ga pečemo nekje do 10 minut. Odvisno, kako bo testo pečeno, kar je pa tudi zelo odvisno od naše pečice. Na enak način spečemo obe plasti testa, pa brez ventilacije. Testo sedaj popolnoma ohladimo, ga obrežemo na velikost pekača in ga prestavimo na pekač. Testo je sedaj v pekaču, lepo se hladi in čas je, da pripravimo kremo za naše kremšnite. Osnovna krema za kremšnite je slaščičarska krema, kateri umešamo stepene beljake. Potrebovali bomo samo jajca, mleko, moko, sladkor in vaniljo. Popolnoma preprosto, kaj ne? Najbolje, da kar začnemo tako, da jajca ločimo na rumenjake in beljake. Jajca ločimo na rumenjake in beljake. Dobro je, da so vse sestavine segrete na sobno temperaturo. K rumenjakom prilijemo 2 dl polno mastnega mleka. V skledo presejemo moko in vse dobro zmešamo. Lonec dodamo preostalo mleko, semena in strok vanilije. Dodamo še vanilijev sladkor in začnemo segrevati. Segreli bomo skoraj do vretja. Na tej točki k mleku dodamo še 100 g sladkorja in pa 2 zamaška ruma.
Od tukaj dalje je pa zelo pomembno, da imamo pripravljene vse sestavine. Kajti, ko bomo enkrat začeli kuhati kremo, bomo morali hkrati pripraviti še stepene beljake. Jaz bom to počel istočasno, zato ker imam kuhinskega robota, ki bo pač sam stepal beljake. Če pa tega nimate, vam priporočam, da beljake stepete na tej točki zdajle, tako da jih boste imeli pripravljene za vmešato kremo, ko bo skuhana. Pa kar akcija. Beljake in sladkor stresemo v skledo mešalnika in stepamo do mehkih vrhov. Vmes pa se vrnemo k kremi. Vroče mleko z zajemalko počasi prilivamo k rumenjakom in ves čas mešamo. S tem bomo rumenjake temperirali, dodamo pa nekje 3 zajemalke vročega mleka. Naši beljaki so sedaj že stepeni in zdaj je čas, da tele temperirane rumenjake počasi in postopoma ulivamo v vroče mleko. Vmes moramo ves čas mešati z metlico. Potem, ko tole noter vse ulito, moramo maso segreti oziroma kremo segreti skoraj do vretja. Potem pa znižamo ogen, nekje jaz bom kuhal na 6-7 in kuhamo še 6-7 minut, toliko, da se krema zgosti. Lahko pa tudi poskusite kremo in če ima mokast okus, potem pomeni, da jo niste dosti pokuhali, pa jo kuhite še malo dlje. Tole pa kar mala telovadba, ne? Naša krema je zdaj skuhana. Če se vam slučajno zgodi, jaz tle vidim kakšno grudico ali dve, nobene panike sploh. Lahko date čez cedilo, pa se grudi znebite, ali pa moj najljubši trik je palični mešalnik, pogledajte. 1, 2, 3 se znebite vseh grudic. Kuhano kremo prelijemo v veliko skledo in postopoma umešavamo stepene beljake. Uporabimo kar metlico in pazimo, da v kremi ne ostanejo grudice beljakov. Lejte, kakšna skleda te kreme pride, pa to sploh še ni največja porcija kremšnit, kar sem jih v življenju delal. Tale krema je zdaj pripravljena, res moramo dobro premešati, da se nam ne naredijo kakšne kepice, da ne ostanejo kakšne kepice beljakov. Zdaj pa preprosto zlijamo čez testo. Oh, wow. Kremo še vročo izravnamo z lopatko. Jiggle, jiggle, jiggle. Naše kremšnite so zdaj na pol pripravljene, tole so še take wannabe kremšnite. Manjka jim še smetana in seveda zgornja plast testa. Tole bom zdaj pokril s folijo, podamo pa v hladilnik za 3-4 ure, da se res dober ohladi, da fajn stisne, da bomo potem lahko gor enostavno namazali še smetano. Tik preden rezine vzamemo iz hladilnika, stepemo smetano, ki ji dodamo zavojček vaniljevega sladkorja. Kremne rezine so zdaj dobro ohlajene, tik preden jih vzamemo iz hladilnika, preprosto stepemo samo smetano, odstranimo folijo in krema je lepo ohlajena. Ravno toliko mora biti, da se bo dal smetano gor lepo namazati. Zdaj pa tole gor namažemo, pa še zadnja plast testa in smo. Smetano enakomerno razporedimo po kremi in jo izravnamo. Čez položimo drugo plast pečenega testa in ga po potrebi malce obrežemo.
zdaj, ko imamo takole uspešno pokrite kremšnite še z drugo plastjo testa, jih preprosto razrežemo na enakomerne dele. Tradicionalna kremšnita meri 7x7 cm, čeprav jaz sem tudi že večje jedel po moje. Ampak, tale naš pekač je malce manjši in bomo naredili 6x6. Jaz sem si že lepo izmeril. Zdaj si pa samo take čist nežne zareze naredimo, tako da bomo potem vedeli, kje rezati, ko bomo ven vzeli splatna. Takole. Kremne rezine razrežemo, ko so še v pekaču in jih posujemo s sladkorjem v prahu. Vse, kar je ostalo, je še, da kremšnite posujemo s cukrom v prahu, pol jih pa kar takoj postrežemo. Kar sem šel računati, koliko sploh te kremšnite stanejo. Mislim, ker sestavine so res simple. In jajca, mleko, smetana, cuker, pa dva zavoja testa skupaj pride okoli 12 evrov. Ne me zdaj za čist vsak cent držati, ampak 12 evrov za 24 kremšnit, 50 centov kremšnita. To naredite, ko prije cela žlahta na piknik. Boste izpadli pravi slastičari. Slastičari, no. Zdaj pa čas, da tole poskusimo. Jaz si tako vem, da so že vrhunske, ker ena je že zmanjkala vmes. Ok, kremšnita. Kako je dobra krema, kaj da bi po oblaki hodil. Čudovite so. Krema je rahla, kar naredi v ustih, stopi se. Testo je fino hrustljavo. Ravno prav sladke. Te naše kremšnite so malce manjše, 6 cm so, zato ker imam jaz malo manjši pekač, po pravilih bi morali biti 7 cm. To je pa to. Kremšnite smo zdaj uspešno zaključili. Poskusite jih tudi doma, pardon, ko govorim, s polnimi usti. In se vidimo naslednjič v Sladki akademiji, ko bomo pripravljali nekaj vrhunskega.